Minuli četrtek so člani društva Jansa v knjižnici Josipa Vošnjaka v Slovenski Bistrici priredili poseben večer. V okviru projekta NFEM, ki ga financira Evropska komisija, so predstavili posebne ženske na območju nekdanje Jugoslavije. Tematika večera je bila posvečena posebnim ženskam, ki jih obravnavajo znotraj mednarodnega projekta NFEM. Namen slednjega pa je celovitejše medsebojno spoznavanje priseljenk in domačega prebivalstva. Ta današnji dogodek je tudi za mene zanimiv, ker nekako v tej strnjeni obliki spoznavati ženske, njihovo vlogo, njihovo raznoliko delovanje, pravzaprav še nikoli nisem doživela. Ta dogodek malce spodbuja oziroma nas opominja, da pravzaprav vsaka skupnost, vsak narod ima zelo pomembne ženske, ki se uveljavijo navzven. Sama sem pa razmišljala o nas navadnih ženskah, ki pač nikoli ne bomo na takih platnih, smo pa sicer vsak dan, bi rekla, na enem takem življenjskem platnu, smo dosti krat tudi, ne vem, skrbnice svojih družin, včasih tudi tako na pol pesnice, tolažnice, in se mi zdi, da je to pravzaprav posvečeno res vsem ženskam. To so spoznavali tudi mladi. Zanimivo mi je ful bilo, ker sem se ful naučila, pa zvedela sem ful nekaj, kaj pač nisem vedela o njih, da so pač take bile zanimive, pa so še. In za delavnice pa je vredo za nas kot učenke, ker sodelujemo, pa vidimo, kak je fajn našim mamam, ko se družijo z Slovenkami, pa imajo več kontakta, pa bolj čujejo jezik, pa še jim gre bolj v uho in so bolj v kontaktu. Avtori projekta so izhajali iz dejstva, da je zaradi položaja žensk v družbi, zaradi tradicije in navad pri različnih ljudstvih, zbliževanje priseljenk in domačega prebivalstva občutljivejše, kot potekajo ti procesi pri moških. Predstavili so nekaj žensk, bivše skupne države, ki so že takrat dokazale, da so ženske tudi lahko uspešne. Ko sem zdaj še enkrat podoživil početje nekaterih tukaj prisotnih žensk, pa pravzaprav primerjalno gledano v svetu je malo žensk z takšnimi rezultati, kot jih je imala recimo Zinka Kunc, pa kot jih je imala hrvaška pesnica Vesna Parun, kot jih ima recimo še vedno živiča slovenska pesnica Neže Maurer. Takšnih primerov v svetu ni veliko. Pobliže smo videli portrete vseh, pri vsaki omenjeni pomembni ženski pa tudi spoznali podrobnosti iz življenja in dela.